Pozitivno oceno, je res, da so malo krajše kot drugače, da se je malce ekipa zamenjala, da bi sigurno z veseljem vzel par dni več, ampak tukaj ni, ko smo imeli, smo jih, mi smo zaenkrat dobro izkoristili, imamo še neki časa do prvenstva, še dve kvalitetni tekmi, ki nam bo dali v bistvu dosti znakov, na katerih mestih se moramo še izboljšati, ampak mislim, da smo na pravi poti in da bomo dobro igrati. Kako ocenjujete to prave trena pomlajeno ekipo? Pa, jaz mislim, da je ekipa dobra, sigurno pogrešaš vodstvo Goraza Škofa in Uroša Zormana, ampak tukaj so drugi fantje, ki so že do zdaj tudi igrali, ampak bo zdaj imeli večjo odgovornost in jaz mislim, da so pripravljeni na to in da bo to izkoristili.